Zdenka Serajnik se je rodila na Prihovi 4. avgusta 1911 in umrla v Slovenskih Konjicah 22. avgusta 2003. Znanstvena monografija o življenju in o njenih delih, ki je sad raziskovalnega dela mnogih raziskovalcev, želi ob 106. letnici njenega rojstva in 14. letnici njene smrti vsaj v grobih potezah razkriti avtoričin ustvarjalni um, njeno srce, predvsem pa duha in globino njenega nenehnega dialoga s stvarnikom in stvarstvom. Zdenka Serajnik je bila predana učiteljica, intelektualka, zavedna Slovenka, globoko verna in asketsko skromna ter duhovno pokončna in klena osebnost, ki ni le s svojimi več tisočimi pesmimi oziroma soneti, ampak tudi z učiteljskim, prevajalskim, kritično-analitičnim delom ter vzgojno-nravstveno držo, duhovno dramila našega duha in tako neopazno na duhovni ravni sooblikovala naše življenje in ustvarjanje. Do sedaj je bil njen literarni opus v veliki meri nepoznan, z novo monografijo pa se razkriva in daje uvednost širši javnosti, ne le zaradi zgodovinskega spomina, ampak tudi zaradi poživitve naše prihodnosti in obogatitve naše identitete. Znanstvena monografija Svetloba drami našega duha in pesmarica Izliva duša se mi v hvalospev z uglasbenimi pesmimi Zdenke Serajnik, ki je bila izdana hkrati z monografijo, naj bosta vsem nam vir ponosa in hvaležnosti za neprecenljivo duhovno zapuščino. V občini Slovenske Konjice in Oplotnica je leto 2017 obarvano z izjemno zapuščino Konjičanke Zdenke Serajnik. V okviru projekta Vključevanje ranljivih skupin k aktivnemu delovanju v urbanem naselju Slovenske Konjice z zgodbami Zdenke Serajnik, ki je sofinanciran preko Evropskega sklada za regionalni razvoj, so izvedli pohod po poteh Zdenke Serajnik. Trije dnevi znanstvenega simpozija in predstavitev monografije pa so predstavljali vrhunec omenjenega projekta. Petek 20. oktobra 2017 je bil celoten dan namenjen predstavitvi znanstvene monografije in mednarodnemu znanstvenemu simpoziju Svetloba drami našega duha, ki je potekal v kristjanini sobi dvorca Trebnik v Slovenskih Konjicah. Spoštovani gospe in gospodje, toplo pozdravljeni in dobrodošli tukaj v Slovenskih Konjicah na dvorcu Trebnik, kjer smo danes s pomočjo narave uspeli pričarati tudi takšen poseben dan. In poseben dan ni samo zaradi sporočila od zgoraj, da je danes poseben dan za Konjice, to je zaradi vas, ki ste prišli in zaradi vseh tistih avtorjev, ki ste se trudili, da pomagate osvetliti življenje in delo te naše, recimo temu, skrivnostne profesorice Zdenke Serajnik. Kar nekaj let je že minilo od tega, ko sva se enkrat z gospodom Razdovnikom pogovarjala in njegovo vprašanje je bilo, sam Bog ve, kaj je v tisti hiši notri pisne zapuščine profesorice Zdenke. In potem smo seveda iskali kontakt po pisnih virih in prišli do gospe Nade Serajnik Svraka. Mislim, da je leto že 8 let, odkar smo podpisali to svečano listino, s katerim je prenesla vso pisno zapuščino na občino Slovenske Konjice. In seveda, ker se s tem na občini ne moremo kaj dosti pomagati, ker nismo usposobljeni, da bi znali prisluhniti temu, kar v resnici pomenijo ti zapisi, smo kar zaprosili gospoda Razdovnika, da je malo uredil te zadeve. Pred leti smo uspeli že izdati eno monografijo Tiha rože Zdenke Serajnik, potem pa se je seveda zgodba nadaljevala in dobivala vse večje razsežnosti. In na tem mestu se naj zahvalim vsem tistim avtorjem, vsem tistim, ki ste manj vidni in ste pa seveda vseeno po tehnični plati že nekateri tudi pripomogli k temu, da je danes s ponosom predstavljamo to monografijo. Najbolj pa seveda dr. Slavko Krajncu, ki je bil zadolžen, da je zložil vse to v eni posebni sobi v župnišču na Prihodu. In kot sem dejal, hvala lepa vsem, ki ste pomagali, vam gospod dr. Slavko Krajnc, pa še posebna hvala in vas prosim, da mi pridružite, da en ta tom izvod te monografije svečano predam tudi vam.
Hvala lepa za vse in se tudi veselim našega nadaljnjega sodelovanja na tem področju. Rast je vprašal Mandljevca, govori mi o Bogu. In Mandljevec je zacvetil. Tako nekako vidim življenje profesora Zdenka Sarajnika. Govori mi o Bogu. In to, kar je bilo njeno delo, to, kar danes z vseh mogočih zornih kotov bomo osvetlili, je njeno cvetje. So njene vihe rože. So tiste stvari, ki so njen produkt, ki so iz nje išle, ki so sad njenega intelekta in njene ljubezni do Jezusa. In ko danes nekako si želimo jo spoznati kot bliže, videti, kaj je sad njenega duha, sem zelo hvaležen dvema. Prvo njej, ki je to ustvarila, ki je to dala na papir, ki je to nekako je bil njen prostor, kjer je pač to lahko dala, omejen, je dala to na papir, je dala to med ljudi, ki je v nekaj krogu, kjer je bila. Drugo, pa sem hvaležen vsem vam, ki ste to opazili. In lahko stavljajo, ki je te tihe rože cvetele na nekem arhivu. Zdaj pa se vidijo med nami. In bodo marsikoga svoje lepoto pogovarjale. Na simpoziju so avtori svoje raziskovalno delo predstavili strokovni javnosti, večer pa se je zaključil s podelitvijo nagrad sodelujočim na likovnem natečaju na temo zgodb o Zdenki Sarajnik. Na natečaj so prejeli obsežno število likovnih del iz osnovnih šol ob Dravinji, Podgoro, Loče, Vitanje, Zreče, Oplotnica, Podružnica Prihova, Gimnazija Slovenske Konjice, Srednja poklicna in strokovna šola Zreče in VDC Slovenske Konjice. Nagrajena dela so razstavljena v Kristjanini sobi dvorca Trebnik. Vsa ostala prejeta dela pa bodo razstavljena v izložbah starega mestnega jedra Slovenskih Konjic. Sobota 21. oktober 2017 je raziskovalca literarnega opusa Zdenke Sarajnik popeljala v Oplotnico. V graščini so popoldan nadaljevali petkov simpozij. Po končanih avtorskih predstavitvah se dogajanje preselilo še v cerkev svetega Janeza Krstnika v Oplotnici, kjer so predstavili pesmarico Izliva duša sem ju hvalospev. Zaključek dogajanja je bil v nedeljo 22. oktobra 2017 ob 10. uri sveto mašo na Prihovi, kjer je bila Zdenka Sarajnik 4. avgusta 1911 rojena. Danes pa sklepamo to naše znanstveno in pevsko praznovanje in spomin na Zdenko Sarajnik v rojstnem kraju na Prihovi, kjer je bila Zdenka kršena in imela svoj dom nekje do 21. leta starosti. Na simpoziju smo razgrnili njeno bogato duhovno življenje in ustvarjanje. Bila je neutrudljiva, posledna, asketsko skromna, ustvarjalna, predvsem pa verna in pokončna žena, ki je bil Bog nenehni spremljevalec, sogovornik in zid. Če tudi globoko zasidrana v nenehni dialog s Bogom, se ni branila biti nenehno upeta tudi v preprosti vsak dan življenja cerkve, župnije in kraja. Na vse pomankljivosti je rada odgovarjala in to z veliko mero kompetentnosti in dobronamernosti. Tako je sooblikovala življenje, ga bogatila in žlahtnila. Sedaj pa se bomo za trenutek, za nekaj minut, posvetili nekaterim Zdenkinim resnitvam in jim prisluhnili.
Življenja dar se silni dragoceni, ne more ne zgubiti, ne umeti. Otroci najsvetejšega smo sveti, če nam ljubezen Božja kaj pomeni. Mladike smo na trti prebojeni, cveteti mogli bi in vsak zvojeti, če ne bi mogli darno se upreti, na poti mračni znajti se, zgubljeni. Vendar prižgana iskra še gori in raste v domotožju, v hrepenenju, da v noči bi nekdani zagorela in spet ljubila, upala in pela. Po Kristu so vam rešena trpljenju, ki spraviti z očetom nas živi. Yeah.